ga prostor. Sebe rada kličem, ne definiram ravno kot samo pevko, ampak se definiram kot umetnico. Rada pišem svoje besedila, ustvarjam glasbo in sem aktivna na vseh področjih. Tako da ja, to sem jaz, umetnica. Grizejo me, ranijo me, a ne pustim se ne. Vlečejo dol, jaz grem gor, ne pridem nazaj, več ne. Gremo na fer, gremo na fer, ne bojim se ne. Da pride z mano skupaj do vrha, naj vse.